sem kandidat Tomaž Senčar iz Spodnjih Hoč. Na prostovoljno služenje vaškega roka sem se prijavil deloma zaradi tega, ker sem hotel izkusiti vaško življenje, pa deloma zato, da če se odločim v prihodnosti za častniško šolo, da imam potem že to opravljeno. Priporočam vsem kandidatom, ki bi se sem prijavili, da se predtem vsaj malo fizično pripravijo zaradi tega, ker nažalost marsikateri kandidat odide predtem, ker ima kakšno poškodbo kolena ali kaj podobnega. Zdaj, seveda se prilagajamo tudi tistim bolj šibkim, ker skupaj smo enotni in vsaka enota je močna, tako kot je močen najšibkejši člen. Tako da pomagamo si in skupaj zmoremo. Moje ime je Rebeka, prihajam iz Slovenskih Konjic. Tukaj sem za prostovoljno služenje vojaškega roka. Glihkar smo začeli z drugo fazo usposabljanja. Na urniku smo pa danes imeli vojno od kondicijsko vadbo. Zdaj se bomo pa pripravili na met ročne bombe. Vsem pa bodočim, ki bi se pa radi v tem preizkusili, pa toplo priporočam sploh vojašnico Murska Sobota.